Memorial Ivana Krambergerja za pokal Petra Rotarja. Dobro si slišal je, danes 20. obletnica smrti Ivana Krambergerja in v ta namen prirejamo tole komemoracijo. Upam, da ne bo tele kakšen mislil, da se je delal na orce z vse zadeve, kaj ti gre lezi človeka, ki je bil, ki ni zaston nosil imena dobri človek iz njegove, da se zadnje je nam dek udaril diljem Jugoslavije, kar 40 dializnih aparatov, tako da lahko mirno rečemo, da je šlo za ljuba človeka solidarnosti, ki bi zelo prav prišel tudi v teh časih. Naš namen je pravzaprav, da upozorimo na zamegljeno dejstva tega atentata. Namreč možakar, ki je ustrelil Ivana Krambergerja, Petra Rota, je kmalu po tem, ko so ga prijeli, sicer dejanje priznal, kasneje pa povedal, da ni kriv in vse do zdaj, kar je povedal, je to, da ni kriv, noče pa govoriti z novinarji, kaj v resnici ve. Tako da je vse skup zelo škakljivo, tamle imate razne izjave, kjer se lahko preberete par dejstev, ki takole bodejo mečkan v zdravo pamet. Naš namen je torej, da sprobamo, kako zgleda, če človek popije določeno količino alkohola, prime v roko puško in ali je zmožen zadeti pač človeka v srce. Tlele imamo tarčo, ki je preračunano na razdaljo streljanja, ustrezno pomanjšana. Ura je 5, koliko je prijav? 10. Od tega dve ženski. In koliko jih še pričakujete? Trenutno jih je na poti, pa je še nekih 5-6, kar je več, kot smo se nadejali. Kakšna so pravila? Jasna. Pravila so takšna, da more, da bomo čim bolj poskusili seveda ustvariti realne razmere, kakšne so vladale, ko so pač gospoda Krambergerja ustrelili. To pomeni, ne, da imamo tarčo, ki je ustrezna po manjšavi, vse imaš tle, veš, ki je ustrezna po manjšavi človeka, malo je grda, ker sem imel samo 15 minut zajte, da jo naredim, ne. Ampak je tudi malo zameglena, ker se nam zdi, da je itak, če si malo takole, če imaš 1,8 promila v krvi, da približno takole vidiš. Cilj je seveda, da ga zadaneš v srce, kar je pomeni 10 točk. Vse seveda okolje je pa manjše število točk. Če zadaneš opico, dobiš dodaten metek. Ker opico so ipak prej ubili in se nam zdi, ne, da to bi pomenil, da to je nemara celo kandidat, da bi ga res lahko, ne. Tako da. Kaj pa s tem šnopsom? Ja, šnopsa je pa tako, ne. Na začetku prvi krog je deci, potem pa nadaljni krogi pa pol deci. Mislim, da bo seveda v zadnjem krogu, da bojo vladale kar dost razmerje blizu tistim, kakšne je Rotar doživljal pred 20 leti. Večkam bolj moški pristop k pitju šnopca. Kaj ti zgolj 4 kozarce imamo, Marcenu nekako ne gre. Marcen, hrabro, tle ne imamo tudi koš za bruhanje. Za kaj se pa igra? Za pokal akademskega kiparja, Jaka Katabranka, magister Jaka Mihelič je to, če kdo ne ve, ki sicer dela custom kolesa, kalična. To pa je cel s traktorem povožene puške, ki naj bi botrovala tragični smrti gospoda Krambergerja. Zaključujemo prijavljanje na memorial Ivana Krambergerja za pokal Petra Rotarja. Bo zapisnik, kar prosim, povedal, kako zgleda vse skupaj. Prijav je 15. Začeli bomo kar tako po vrsti, vsak ima označeno tarčo. Tekma se začenja. A kje je zadel? Prvi strel je zadel tarčo. Vidimo, da imamo izjemnega strelca, ne, v podobi Dino Laliča. Blizu.
pa ne gre en prvi še opice za del, ne? Ja. In Dino Lalić je sprašil svoje tri strele. Zdaj bomo preverali, če je slučajno zadev Ančko, v tem primeru dobi še en strel. Ampak kot vidimo ga ni. Kot kaže, Ančka ni utrpela resnih poškodb. In bi prosil, da Bahor, kolega, tlele komisiji, ki ni povedala, da je v službi. Lahko zvemo rezultate. Dino Lalić je prevzel vodstvo, ker je dosegel neverjetne 4 točke, kar pomeni, da je ustrelil nekako, ocenil bi kakšnih 80 cm nad glavo Ivana Krambergerja, no? Če kdo ne verjame. Tu, skratka, nekam v nebo bi poletel njegov metek in Ivan bi bil še vedno živ. 10.000 mark, 400 parlamentov. Mi ne dobimo niti enega dinara. Ena dolara. Dragi Slovenci, njim se gre stavu za Slovenice. Naj povem, da je tudi Krista uspela popiti ta deci. Gdje malo govora, da ga motiš. Da ga motiš. Zato vam povem, Krambergerju ni potrebno, da se bori. Mimo gredi govore o Ivana Kramberger, nimamo samo zato, ker je Rotarja Ivan Kramberger motil, ampak tudi zato, da nam teži staza. Ker je veliko ceneje govore vrteti kot glasbo. Če se sprašujete, zakaj na Radio Študent toliko govorimo, je odgovor prav to. Grozijo, te več ne bodo, dragi Slovenci. Ali je Ančko trpela kakšne rane? Jaz sem verni človek, da me nemo se daj razumeti. Kaj pa Ivan? Se srčo kritiziram, da se ne verni. Mi Slovenci je 70%. Po dveh strelcih. In še, da vam povem. Ivan trdno ustaja na svojih nogah. Ne da za srčo. In da bomo rekli samo peteleto ga vlada. Objavljam, da je Nejc Marcen dosegel. Kako je to 6, ne? 6 točk. Strel je sicer zgrešil Ivana za kakšnih 60 cm v desno. Rezultat bi bil, da bi tudi po Nejcu Marcenu gospod Ivan bil še vedno med živimi. Sinuk, zapomte si, ko bom oče slovenskega naroda. Moja biti reč. Treba priznati, da se govori Ivana Krambergerja še kar aktualni. Sam bo pogledite, Elan. Ker domnevam, da ima več Mercedesov zdaj, ne, voucher kot BMW. Je bila v golofani. Verjetno ima voucher več vsega. Niso vrli. Kupili so rožje za obijanje proti vam in slačkali so vam. Tudi pogledajte. Našega... Vete ga levičarja komunista. Vidite, zaprli so ga samo toliko, da so nam oči zamazali. Sigurno gdje v Ameriki živi, koliko družin je on spračko in ženama danas svojo firmo, tako da nič ne bi bilo. Je to pravica, tega nikjer na svetu ne bi bilo, samo pre nas, dragi kolegi. Zakaj? Kot lahko opazite, smo tudi nekaj vetra naročili. Pohlevan je izprašil svoje tri metke. Ančka je še vedno živa. Zato vam povem, zelo se veselje, da se taka velika količina ljudi zbrala. Verovatno smo te jutri spet časopisi brali. Naj pristopi Matej Loredan, ki temle že snema. To so komunistički časopisi. Ampak zdaj bo pa moral odložiti. Ki hočejo našo domovinsko narodno stranko in na čelo s Krambergerjem uničiti. Ne morejo več uničiti. Vaše srce ne morejo uničiti. Vi ste prvi, vi ste pogrešni in drugi. Vi nemate kaj dobiti. Popolnoma nemate kaj dobiti. Kramega ne želi samo slovenske narode. Žiga Pohleven se ni izkazal in je ostal na skromnih nič točkah. Dragi Slovenci, državljanstvo... Levica torej ni garant
in dokazati. Da bi se dalo skiniti predsednika ali vsaj predsedniškega kandidata. Iz tega lahko sklepamo, da ga levičari ne mara niso ubili. Da niti ne ve govoriti slovenski in da niti ne vemo za njegovo preteklost. Zapomnite si, kaj vam pove Kramberger na tem mestu. Zapomnite si, kaj vam na tem mestu povem. Slovenija bo za 20 let druga Bosna, druga Hrvačka. Hteli da oni imeti svoje države, svoje pokrajine in mi slovenski narod bomo služni drugi. Pri orožju Matej Loredan. Zato o tem državljanci in zakaj so dali državljanstva? Samo zato, ker so komuniste vedli, od njih lahko glasove dobijo. Teveč Kramberger ni proti. Jaz vem, kaj je tuja zemlja. Jaz vem, da je za njih težko. Vem, da se njih prilice dogaja. Marsi katere. So nekatere, ki se zaslužijo državljanstvo, pa ga ne dobijo. Ali tako si luk in da se je to izvarza. Tome je bil videti kar pošten strel. Resna, resna grožnja. Če bo se njih pijani pelo, ali pa če bo te avti parkiralo zde in bo policaj vam odpelo, ali pa bodo potem kažem glasno. Če pa kakšen poslanec, kakšen minister, če ima avto zgrancajo, pa če bo dovolj otvorite prekladajo. Je to zakon. Zakon mora biti za svakog človeka. Matej Loredan je porabil municijo. In tudi po Mateju Loredanu ostaja Ančka živa. Za las. Slišala je žvižg krogle, a vprašanje, če ni mislila, da so komarji. Krože vabim samo Pavlico. In to pravica, tudi sam sem doživel na svoji koži. Sem doživel na svoji koži, dragi Slovenci. Imamo izenačenje na vrhu. Na vrhu je izenačeno, Matej Loredan je zadel šestico. Naj opozorim, da je streljal tik nad glavo Ančke. Zgrešil za kakšnih 10 cm in dodobra zgrešil Ivana Krambergerja, tako da bi bil rezultat še vedno takšen, da bi bil Ivan še med nami. Loredan je namara tisti, ki je zgolj opozoril Iveka, kaj ga čaka. Stavne so na koline, ko se izrabimo od kazarne, ko se vidi, da se delajo dobro. Orožje ima v rokah samo Pavlica. Moje počjo pa nema kuna. Jaz sem lično sam, so prišli k meni, mamica s tremi otrokami. So prišli k meni, skupača, kam je to vidi. Prosta me je Kramberger slike povedal, kako se vredna. Resnično ne imela nič. Rekla je, da pisala kučano. Naj povem, da puška ni umerjena, tako da lahko rečemo, da so pogoji taki, kot jih je imel Peter Rotar. Namreč puška Petra Rotarja je bila povožena s traktorjem in je menda strigla na 100 metrov 15 cm. Tako je trebalo glasove. Vidite, niti v parlamentu. Niti v parlamentu, enkrat ti je po mizi daro, šumijo, on je kriv, da se danes to skupci dogaja. Tudi on je tega kriv. Linč se svojim posebnim slogom, škotski slog. Bi mogel po mizi dari in da je to. In razpustiti parlament in nove volite. Tega ni naredil, ker komunista pomaga. Vsi skupaj očejo spet v svoje stolice. Se sliši kako troški krik v zadju ali je vse v redu? Zato vas prosi, dragi Slovenci, jaz vem, da je hudo, trpite. Ančka ostaja živa, kot kaže, po potezah Bahorja, pomočnika pri Darči. Zato zaupajte, nemate kaj izgubiti, dragi Slovenci, nemate kaj, ako spet drugega izvolite. Slovenci, Kramberger ni butas, Kramberger je bil 25 let denči. Vi ste videli, Korožjo vabimo prvo damo. Martina Dervarič jemlje v roke puško. Čak, tukaj da mora komisija tole odloči. A bomo to dali na 5 ali na 6? 6, ne. Dobro, izenačenje na vrhu, tudi samo Pavlica je streljal. Je streljal tako, da smo zadeli šestko. Kakšen sedem? Ja, sej, bomo to štejemo, viš takoj, ko jo poškodujemo.
moramo se držati istih, ker če ne bojo dileme. Streljal pa je mimo, tudi ta je streljal desno, krepko, kakšnih 30 cm mimo, tudi pri Linču bi bil rezultat, da bi Ivan ostal živ. Vsi živeli na naš račun. Pet streljcev še ni ubilo Ivana Krambergerja. Budimo pošteni, ni ga niti ranilo, ni ga niti prestrašilo. Veste, kaj je bilo tisto krat? Moj sorodnik... Pa poglejmo, kaj bo naredila dama. Martina Dervarič. Ne mara ste opazili, da je dobila pomoč, ne mara je imel tudi roke. ...tatujo ko prasica in rekel, jaz se diplomiram pravnik. Ni pa vedel, koliko bo se istali. To so tisti, dragi Slovenci, ki so studno sedeli na politički šole, dva tjedna, tri tjedna, pa so bi bilo nekrati. Anto Dokor. Sam prst zdaj pa le na Nišan. Če bi dala prst na Nišan, bo boješ. Mnogo lažje se strelja, če se potegne petelina. In prvi strel Martine Dervarič je zletel proti Ivanu. Kaj so oni? Kaj je delo Čučan? Kot slišite, še ni vtihnil. Cirila, kaj je oča v formi vozil, nosil sebo v pati, so pisarno, pa je stavljeno. Celo zvenje bi rad bil na vladi. Celo ne more. Tudi Štoljč, kaj bo pri Štoljč bil? Rado se dati doping. Zavrkala ga ruke, ne more. Zavrkala ga ruke, ne more. Zavrkala ga more poraditi. Dragi Slovenci, tebi je konc, mora se kucati. To je ta nova stranka, domovinska narodna stranka. Zapomnite si dobro, zato smo mi te pristopne izjave. Zapomnite si dobro, zapomnite. Domovina, narod slovenski. To si zapomnite, da bomo zmagali. Zmaga bo naša. Tudi se lahko k nam pridružijo tisti, ki je na gradni stranki kod našega Drnavška. Mi smo dovoljni. Za lahko pristupijo, ki se posledi. Tudi domovina, ki se ne lahko pridružijo. Ali opica Tina je opravila svoje. Čakamo na tarčo. Čakamo na rezultate prve dame. Simon. Simon, številko 7. Zato imamo velik, da imamo velik. Jaz imam zdaj vsaki dan. No in tukaj imamo, če pa mislite, da se v majhnih flaškah ne skriva strup, naj vas razsvetlim, kaj ti imamo 7 plus 6 plus 5. Vsi streli v tarčo. In naj opozorim, da je zadela Ivana v rokav roke. Ampak mislim, ker je to ena od teh slovenskih čudnih oblek, domnevam, da ne bi šel strel v kožo, ker tu je zelo mlahavo. Vsekakor pa to ne bi bil fatalni strel. Tina Dervarič je prevzela vodstvo z naskokom in potolkla moško čast strelcev memoriala Ivana Krambergerja. Mene tožla. Tako je tudi 3 mesece so delali sprave. In naj opozorim, da to kar krepko, kajti skupni seštevek njenih točk je 19, medtem ko je na drugem mestu so 3 s 6 točkami. Vidite, kako je to krivica. Pri orožju pa je Simon Pintar. Za dva taka novinara podira za celo hišo, ki je večer ogledni časopis Štajerske. Zdaj dva taka nakopanjena novinara, bo ta hiša propadla. Za katerega je videti, da ve, kaj dela, vsaj z ozirom na stil. Ali gre za profesionalca? Naj opozorim, da smo vsaj do številke 10 še pripravljeni sprejeti tudi koga takole izpod prstov, a ne? Tako da, če ima še kdo željo pristopiti, mu damo še možnost tistih par minut. Je pa res, da zaradi zamude terjamo 3 evre. En dan za releže, za bolane, za invalide, za tisti, ki ste brez službe. Lahko bote prišli k meni, magajmo celo noč, delo do zadnji strani delamo. Simon Pintar je odstrelil svoje. Od našega kukana, pa prav volimo krok. Bil je neverjeten v tem, da je strelil na vrh tarče in to tako konzistentno, da če bi malo nižjo, bi se moče kaj bilo. Dobar strelec, slaba puška. Ko mogamo pa štel... Če je pa to zdaj možno malo prišteljiti. Ja, enko ima, ne? Enko ima. Zato mora biti končno molitvo. Zato mi zahtevamo, da končne molitve. Danas je na vse, kje bo zmago.
ki bo zmagal, ne bomo mu dali mira. Verjemite mi, dragi kolegi, Kramberger ne bo miroval. Gre za dobrega strelca in slabo orožje, kajti... Gospodin Matica, tudi včeraj, samo bolj gleda, nikoli človeka ne moči ne pokaže. Vsekakor lahko v Simonu Pintarju prepoznamo potencial, ki bi, če bi mu dali primerno orožje, ubil hudiča in pol. Glede na to, da pa ima vendar le eno točko, se bo morda celo uvrstil v naslednji krog. Zato imate samo šanso, tudi pustnika pozabite. Če ne bo pa seveda počakal 10 let, ne, da bomo naslednji memorial prizorili. Naslednjega vabimo Tomaža Žagarja. Vidim, da ima podporo strani tribune. Niste gre samo za vlado. Čisto nič ni se briga vas. Verjamte mi, kaj tukaj povem. Čisto. Ta stavce, kdo bo potrebno rekel, samo za stavce, vlade Slovenci, verjamte mi. Da se enkrat ponovim, ta vlada ni svega kriva. Krivi so ministri, verjamte mi, niso snožni, podkopavajo, vodijo Peterleta, on je sam kriv, zakaj je to mesto vzel, ker je res snog preveč pošten, preveč je zvojen pošteno in vidite, da so ministri, da mi prosto kar na trošku vidi, ta je brez druge. Moram se zahvaliti, koliko ljudi se je danes tukaj, tukaj zdravo. To ne more nihče greti, to nobeden politik, vam garantiram, nobeden politik se meni tega skupaj da spravi. Za en mesec se tega, kaj smo tukaj bili iz dolgo ljudiko. To znači, imate težave. Evo, tudi naslednji je upravil svojo nalogo. Tomaš, številko 8, Jaka Močnik pa je tisti, ki znaj pristopi do strelišča. To so naše družine, revne, resnično revne, to si ne morete domisliti. Ali bomo poklicali nazaj še nekoliko Tomaža, ali je Ančka, Ančka je zadeta v rep. Ančka je prišla ob rep. Naj povemo, da je oplazil rep Ančke, kar pa seveda štejemo za zadetek, kajti tudi to bi bila že rahla poškodba. Zato naj praska. Torej Tomaž Žagar naj se pripravi, da gre za... Še pristopi k dodatnemu strelu. Jaz sem odločil se na sebi stisno in sem rekel, da bo teč za tega oddelek za otroke zaraka. Zato tudi vas prosim, dragi kolegi, vem, da ste redni, vem, da bom dašel... Še vedno pa nismo bili deležni krvi, rokav in košček repa sta izplen, sta izplen osmih tekmovalcev. Ne bomo bili potem stanovali, ne bomo imeli stanovanja, Kuča bo sigurno do 10 zmag. Nobeden ni dal, niti Kuča, ni Zemljavšek, ni Rupel, nobeden... No, zdaj pa res Jaka. Vidite, tako da Kramberger je veliko dal za ta slovenski narod, tega mi se hvalo, veselo se, tudi se bom predsednik. Prvo, kaj bom naredil, ustanovil bom fond za reveže, vodane, siromake, za mamice. Povedi tudi za ženske. Veliko ženske se krive danes, ki se nam slabo bodo. Veste vse, ki vide, kičale, veliko kičal. Drage se vede, od lepote ne more zgeti. Vi dobro veste, kaj ti pomaga lepa ženska, pa se ti kurva sati na krivi do kanta. Najši, tudi tako je vladar. Vladar je glita, ampak oče družina. Žagar, Tomaž Žagar je dosegal fantastičen rezultat, 16 točk. In le ga vrša na drugo mesto. Zaostal je za Tino Dervarič za 3 točke. Letje se napije, ki ga bore s tome spostal spravi, to sem jaz zavedil. Pod zaporedno številko pa imamo strelca z imenom... Eno žel, eno gospo, ki je omrla, sem jo... Zaporedno številko 9, Jaka Močnik. On je svoj povinil, ki je tista Grča Vemparna, ki sem vam zelote trugo lahko videl. Ko so dela pokazali, kako hrasto od druga, da je 10 ljudi nevša. Že sami družini je razlika. Že samo, jaz sem se pogovarjal z eno mamico, je rekla, da imam nikoli počitka, nikoli dopusta. Odbila sem 9 otrok, za mene je počitek, samo ko grem k maši v nedeljo. To mi je samo en počitek, eno uro. Dragi Slovenki, nekaj iz tega počitka nemam, ko župnik predla samo od politike. Vidite, dragi Slovenki, koliko... Jaka Močnik je dosegal naslednji rezultat. Kdo je čisti? Žensko mora čistiti, otroka vrte, kupati. Ženska je služna, stas nas, moški in naše vlade.
Jaka Močnik je s sedmimi točkami prevzel tretje mesto. Samo pet tankov, pa dva regiona manj in bo daleko vse ženske, ki te rodine bodo več. Naj povem, da je uskrunil slovensko zastavo. 8 milijonov Srbov, 1 milijon 900. Zato se sedi, oziroma se vsaj plača kazen. Zato da lahko kar tamle k zapisnikarski mizi daš 5 evrov. Tudi nemajo rože in mi ne zbiju. Mi smo premali in se ne moramo braniti. Tudi pojednike danas na Hrvatske dovolje Bosni pa Srbi. Naslednji na vrsti pa je štartno številko 10. Krista Križan. Keržan! Pardon, Keržan? Keržan ali Keržan? Keržan. Krista Keržan. Do sedaj so ženske pač edine nekaj naredile. Tako da pričakujemo prvo kri iz srca Ivana Krambergerja. V redu, vsak je kupo, mi onda bo lahko pobegnil v Nemčijo. Vidite, dragi Slovenci, samo režete pita, kam lahko vi pobegnete? Pobijajo vas lahko, dragi Slovenci. In to orožje, ko ga danes kupujemo, če ne bomo mirni, do spet proti nam. Vse se vidi malo, kak so policisti prišli sem in so začeli se tu zršiti. So že pokazali zove, kam se pelja. Tebe bomo zmagali. Zapomte si na tem mesto, presežem. Mogoče nam Ljubljančani ne bomo toliko volili Krambergerja in našo stranko. Ali vam ne želi, kmečko ljudstvo. Jaz sem bil Lovrenc na Pohorju, ki ima nekaj 700 ljudi. Bilo pa je kres 3000, vse kraje so prišli. Mamice z Bergami, dragi Slovenci, in ena mamica rekla, preko umrem, še hoče vas videti. Dragi Slovenci, resnično nemajo bolečine, samo Krambergerju še zaupajo. Slabši ne more biti, dragi Slovenci, kot zdaj, pod nobenim pogojem. Zdaj smo imeli samo akademike in niso biš uspeli. Mi smo imeli tudi, dragi Slovenci, enega, ki je šel obiskal en minister, je obiskal tovarno mleka in je direktor tamo pokazil, kako mleko teče. In rekel en minister, se ve, kaj bil minister, da to rizem, ali bil Balkan, ali kje. In rekel, treba še eno tovarno, ki je mleko vleka. In rekel, ti bulce mora biti krava. Ni vedno ni, da krava mora biti. Krista Kržan je na dveh tretinah svoje poti. Samo tu šolo, samo je štrajko, samo na občine so delali, vse ne vejo, kaj je. In preseneča tudi ona s svojo mirnostjo, čeprav bo le težko ponovila rezultat Tine Dervarič. Ali ga celo presegla? Bogati, mora biti bogati in drugače reži. Ali tudi to mora biti, dragi Slovenci, ena reč. Zato se bo Krambergerje resnično za svako borijo in tudi drugi narodno se je rekel, imajo pravico, ali to pa ne, da bi zvarni tukaj bil, da se tukaj stvar zdaj vstreknu, jutri pa zavljati bil. Tega ne more. Tudi sozice so spremenila, maršnika, tudi medija. Mi imamo danes televizijo. Kot lahko opazite, ne, si jemlje zgodično malo več časa. Je opravila svoje delo. Če bi res stala čist prebita na stolu, bi tole bil kar hrišno. Trudno je. Majče bi tine začela v okviru ponjavstva. V vodstvu suvereno trenutno Martina Dervarič, 19.000 točki. Ima Švagar 6.000 točki. No tudi Krista Kržan je dosegla določeno število točk. Ali lahko še še povedati? Naj prosim, da to gre takoj do delegata. Mislim, da je horonski uspeh, da je zadela vsaj tarčo, no. Dajmo en aplav za Kristo, ki je zadela tarčo. Dela papir. Žal nič toč, ampak je pa nevažno je sodelovati. Ona lahko vidite Martino Dervarič visoko dvignjenimi rokami, treba pa je le upozoriti, da je to komaj prvi del tekme. Jaka, Žal se rezultati iz prvega kroga ne prenašajo naprej. Oni so tega krili, da nam sedi svet sramotno gleda. Zdaj bodo v takvom tjedu novega predsednika vlade. Dragi Slovenci, tega nikjer na svetu. Kot kaže, je tudi Jaka Špilar popil svoje žganje za danes. Ne
Sedaj bom pa videli, ne, če skaterji obladajo tudi trša orožja, ne, od skatov. No, da vidimo. Pacifist prihaja zdaj na... Jaka Špiler pa tudi, ne, pravi pacifist. Ne samo, da bi Ivan živel, živeli bi vsi, ne, če bi takri vojaki hodili po svetu. Kaj ti rezultat je? Nič. Je pa vsekakor... Vsaj dekleta naj zaploskajo, jaki. Treba pa je tudi poudariti, da še drugega ne je korist Jake Špilerja v tem, da ni treba trošiti novih tarč. Ne more mi in ne sme, borili se bomo, magari bomo mi za eni krampe in lopate in bomo se borili kot te. Prosim, dajte na sve dovolite. Vidite, kaj se dogaja danas na Kosovo. Dobar, moram kar tako je začet. Sredio stijel se tako koncu, treneć mi ne da mira. Ste vidjeli, postali su vojsku na Kosovo, te negoće sabota, u nas celi svet nas gleda, rožno crno oko. To je krik tudi naš doktor Drnaušek, samo kim je zdravo, postiče je dela, kaj Srbi hoće. Predsednik države bi rekao, ne sme iti vojska, a to je zdaj vojska šta na Kosovo, da to bo jutri šta na vojska na slovenski narod, zapomte kaj to rekao. Ančka še kar ostaja živa, kot kaže tudi Ivan. Jančka, ostala cela? Je bilo, je. Očitno, ampak tu pa vidim, da so neke luknje na pravih mestih. Se to dva? Štiri, ja. Evo dva strela, ena trojka, ena enka, Sašo Rajh je štirimi točkami nekje tam na... To bi bilo neko peto mesto, potem ko jih je ful šest. Šest. Ima še nekaj možnosti, da se obrstili. Zadeve tudi svojega prijatelja. Vsekakor pa je vse letelo daleč v nebo, daleč v nebo. Se borimo za slovenski narod. Pogledajte, jaz sem bil na zeljko noč v cerkvi. Župnik druga ni preto, kak sam bo politike. Cerkva naj bo cerkva, politika naj bo politika, dragi slovenci. Tako daleč smo prišli. Razvojili smo, ta mali narod smo razvojili. Stregali smo se med sabo, a je nas milijone vesto. 980 milijon za samo slovenci. In tudi, dragi slovenci, toga mora biti kod. Ne boste rekli zdaj, če je da bo Kramberger vse... Pri orožju je Tibor Štrukalj. Oni morajo zreči. Ne more biti apsolutno ne na vladi. Tudi cerkva ne more biti apsolutno na vladi. Lepo povem, da se je metak prejšnjega strelca odbil do njegovega kolega, ki sedi pravzaprav zraven njega. Torej, kdor ima takega prijatelja, ne potrebuje sovražnika. Niso si lopove. Tudi cerkva ne bo cerkva. Zato se bo Kramberger borijo, da bom... Tibor Štrukalj pri zadnjem metku. Je drugačno bom mene, tisto ko ima Bosna. Gremo še spet nazaj, glede naše tega, kaj imajo danes zaskučili. Pogledajte Pušnika. Pa da vidimo, najprej ali je padla Ančka. Ančka, kot kaže, ostaja živa in tudi živahna. Ali on je sam komunist, 8 let je bil komunist, pravi, kaj pa je isko tam? Ki bi nejo pošteno vec, ki bojo ne bi komunizirali. Jaz sem tu 650 let star in niste ljudi... Tarča prihaja proti komisiji. In verovatno, ne več, uspernega bločno, niste leta in našega politika, ne več toliko za naroba. In da to vam povedi, pogledajte, in tudi Kusnikova stranka. Zdaj so zeli nobili, malo bi vas pošteno. Ne more, daj se jaz odgovarjam, da ne bom tu. Prosim, če jaz odgovarjam, ko bude nekako. Isto je, ki nekako komunisti, ki ne gledajte ti koje. To je Bolčarova policija, ki od nas živi, ne bo nam izcirati. Rezultat Tibora Štrukla je 11 in s tem je prevzel tretje mesto. Tako je vaš vrška vlasta, ne posto bi sinala, Kramberger jo, in se prvo zamenjala. Komisija je rekla, da je zadev, komisija ima vedno prav. Franc Gradišar, pred zadnji strelec, naj se zglasi pri orožju. Razdrmali bomo to našo policijo, pa to odmazano našo vlado. Prokleta vlada. Ja nisem vedel, zakaj ne smeš, jaz se mantra pa govorim, kaj mora biti, potem tam noli dva cajkana, komunistička dikirata. Tako danes so prišli. Slovenci, Slovenci, ne damo se,
Franc Gradišar je pomeril prvič. Mi bomo vladali z našo Slovenijo, to je naša zemlja, ne pa policijska. Dragi Slovenci, malo me je razburko, videli malo me je genmotri. Ker jaz pravim, pogledajte danas, Bavčar je delo bunkare, brez dovolenja. In če bi vi imeli eno garažo, brez dovolenja, kako veliko kazno bi plačali. Vidite, oni pa lahko delajo z našim denarjem, kaj hočejo. Franc Gradišar. Bunkare minirali. Ni to sramota za našo policijo, kaj delajo z našim denarjem. Jaz bi ocenil, da je bil še v JLA ali pa je bil pri teritorialcih, saj ne. Vsekakor nekdani vojak, saj neko osnovno izobrazbo je bil verjetno deležen, pa da vidimo, zagotovo, a je to bila res prava vojska. Ni služil domovini pri gasilcih, bolničarjih in podobnih, ali pa nemara stosnežih, ali pa nemara celo špricav domovinsko dolžnost. Mislim, da to v primeru Franca Gradišarja ne gre trditi. Narod pa nema denarja za kruh, za preživetje. Zato pogledajte v Kočevju, delajo nove kasarne. Delajo, dragi Slovenci, nove autoceste. Kako ti si čuva za svoje kasarne? Vse za našim denarjem. Zato mi ne rabimo in zato je Kramberger stavljen 10% za vojsko. France opoteka proti nam. Slovenci, za bolane, za revne, za invalide. Ančka je očitno ostala živa. In ta vlada, ki je danes, ja, mogoče Ančko zavljeno. Ta vlada daj, vlada do konca, do volitve. Vsi prej volitve, vi bote odločni, kdo bo oče našega naroda. Vi, dragi Slovenci. Tudi tokrat je padla zastava. Še eden, ki skruni ta naš, na to našo zastavo. 6-1 in rezultat je 7. Franc Gradišar je zasedal s 7 točkami, delitev, ne ve, komisija se še ni odločila, četrto mesto, nehvaležno četrto mesto, prvi krok pa zaključuje dama Tina Benedik. Za damo vsekakor lahko zahtevamo en aplavz. Zato vam povem, dragi Slovenci, naša domovinska narodna stranka. Jaz vam vsi povem, jaz sovražim stranke. Dva Slovenca, en Srbin. Vidite, kako se dekleta skozi deležna tega osnovnega treninga. Ki seveda tudi obrodi rezultate, kaj ti v vodstvu je še vedno Tina Dervaric s neverjetnimi 19 točkami. A ne 19. Komisija, koliko ima Dervarička točka? Ima neverjetnih 19 točk. 19, no? Žganje, le ni slabo, kaj ti sama je menila, da jih ima zgolj 16. Upokojam se, nismo jih vredni. Ali bomo vredni? Podovolitve, tisto krat, kako mi odnosi. Konč je se. Zato pomerite, Pučnik je tudi v Mariboru. Ta njegova stranka. Pri orožju pa še kar Tina Benedik. Drugi strel. Sicer zelo vešča prstone glavalo, zdaj pa da vidimo, če lahko zamenja žogo za orožje. Mi ne dobimo niti enega dinara. Dragi Slovenci, ko so to ljudje videli, se je marsi kjera žogo. Zato ne moramo takvi stranki voliti. Od vseh tekmovalcev do sedaj Tina še najbolj ogroža prihodnost Slovenije, kaj ti edina je, ki meri proti vrtcu. Dragi Slovenci, Drnovšek pa se je kar razsejo liberalno stranko. In Drnovšek je odličil liberalno stranko, ki je bilo sposoben... In še zadnji strel prvega kroga. Sicer je res krajno neodgovorno, če starši tudi ob tej uri še puščajo otroke v vrtcu. Tako da je na lastno odgovornost, tako rekoč. Ne, žal imajo v vrtcu zabavo ob koncu leta. Tina pravi, da je bilo šnopsa premal, ampak zato se treba pač uvrstiti v drugi krog, potem ga je vedno več. In za nami je prvi krog tekmovanja memoriala Ivana Krambergerja v tekmovanju za pokal Ivana Rotarja. Tudi Tina je zadela tarčo, ampak seveda samo list, ne pa števil. Tako da en aplavz za Tino, prosim. No. Ker sodelovati je pomembno.
Aplavz seveda tudi za vse tekmovalce, ki so požrli deci šnopca in trikrat ustrelili proti tarči. Dosedanji rezultati streljanja so sledeči: rokav Ivana Krambergerja in košček repa opice Ančke. Oba dva še dihata, se veselita in kot slišite, tudi govorita. To se mora spremeniti. Jaz sem sedil za neko nobje srce. Na spustu se tepo. Cela predga je bila samo politika. Samo od teh leta, vrnu za njega v dušu boleč. Potem se bo rekel vanje gospod Džuk, ki se če bi omrl. Je rekel, zvotil sem se. Čik pauza pa sad je prosil pomočnik Bahor pri tarči. Kar bomo seveda uslišali. Ta čas bo komisija z najnovejšo in najsodobnejšo tehnologijo seštela rezultate. Prva je seveda en aplavz, ne, to pa res, za Martino Deralič z 19 točkami. 3 točke naskoka pred človekom, ki je imel dodaten strel, pazite, ne, zato ker je opico zadel in ki je verjetno treniral, dober teden prednji je prišel, Tomaž Žagar, namreč na drugem mestu, 16 točkami. Na tretje mesto se je uvrstil Tibor Štrukelj z 11 točkami. Sledita pa na četrtem in petem mestu Močnik in Gradišnik, se po 7 točkami oba. Do 8. mesta pa se razvrstijo še, ne pa da imam tele nekake napake naredil, ne moram tele prav pogledati, ja takole je. Marcen, Loredan in Pavlica so se za Miši Kurac uvrstili v naslednji krog tekmovanja s 6 točkami. Prosim, da ti, da se pripravijo in da pristopijo tudi v mize, da dobijo naslednji napitek, ki jih bo še dodatno spodbudil v naslednjem krogu, da bodo še bolj killersko nastrojeni. Streljamo pa, da se naj upozorim, streljamo pa v obratnem vrstnem redu razvrstitve. Se pravi, prvi začne. Prvi torej tudi pride po pijačo Pavlica. Tivo, samo Pavlica, Pavlica prosim, prvi, ki spije pol deci Pavlica, šnopca. Pavlica, Loredan ter Marcen naj pridejo sam, da se nam prepirat, le, kaj imaš po 6 točk. Seveda bi pa tle napravo so še en aplavz za vse poražence, ki pa so sodelovali. Bravo, poraženci. Izpostavil bi še posebej Sašota, ki je zadel svojega prijatelja, čeprav se ni uvrstil v nadaljne tekmovanje. Marcen, Pavlica pa Loredan so prišli, ostali pa še ne. Marcen, naj pristopijo sedaj Gradišnik Močnik. Gradišnik Močnik, vabljenih kozarcu. prognoziral za leto 2012. Neodvisne bosta tako Bosna kot Hrvaška in Slovenci bomo sužni, ne vem, kapitala ali česa druzga. Ih lahko glasove dobijo. Devec krame ga ni proti. Ja vem, kaj je tuja zemlja. Ja vem, da je za njih težko. Vem, da se njih krivica dogaja. Marsi kater. So nekatere, ki se zasluži na državljanstvo, pa ga ne dobijo. Ali ta si luk, ki da se je kao zmar da, ali pa še več, pa mu državljanstvo dobro prinesejo. Je to pravica? Ni. Tudi poglede, glede zakonu. Če bomo se ni pijani pelo. Ali pa če bo ta avto parčilo zde. Naslednji štamparle je ruknila tudi Martina Dervarič. Po moško, kar se da. Kakšni minister, se mu avto zgrancajo. Vedam, da je moje sodelovanje v memorialu povsem neodgovorno do zakonodaje in družbenih norm, kar izkazuje seveda tudi komisija, ki je za zapisnikarsko mizo posadila 8 mesecev starega otroka. Da, Slovenke in Slovenci, to nas čaka, potem, ko je Kramberger umaro. In da veste, ni ime Ančka, tako da prosim ne odsigo.
in dragi Slovenci, odkrito vam povem, Kramberger je bil šola vseh političnih strankah, reči SPD, CDU, KPD, predsednik za izbeglice, predsednik za bio inženere, predsednik za siromake za Cerovnicu. Jaz sem bil tam vsaki tjedan. Samo palica, ali si pripravljen, te drži. Samo se sedela na ovnika, ali pogledajte Kramberger. Ali je efekt domašen. Njega su šorali. Samo Pavlica. Internauška. Bavljen korožju. Šorali komunisti. Mene pa su šorali Evropa. To je razlika, dragi koji. Začenja se četrt finale memoriala Ivana Krambergerja u streljanju za pokal Ivana Petra Rotarja. Samo Pavlica, osmovršćeni prvega kroga, je pri orožju in je že pripravljen na prvi strel. Roka se je umirila. Odločnost je narasla. To so tisti, dragi Slovenci. Pogled je če dalje bolj oster. Dva tjedna, tri tjedna. Ali imamo upravka s snajperistom? Ni je šola vse. Glavno je, koliko si talentovan, koliko imaš sposobnosti. In Kramberger pozna delavca. Jaz sem stali spal, vreme sem bil. Vem, ki sem delal ulice pometo. Vem, kaj je siromak, kaj je delo, kaj so oni, kaj je delo kuka, kaj je delo delavšek. Še zadnji strel Samo Pavlice. Celo zmeni bi rad bilo radi, devet je bore. Tudi štol, kaj mu te spuče mene. Ni za vrašava ga niste se ne more biti. Vidite, da mu stranta ga ljubi se more porabiti. Dragi Slovenci. Po mnenju Samo Pavlice je veter premočan. To je to nova stranka, domovinska narodna stranka. Zapomnite se. In da vidimo, kakšne rezultate je dosegal s škotskim stilom. Zadev je samega sebe, z odbojem. Da bomo zmagali, zmaga bo naša. Tudi se jaz ostal preužijo, tisti, ki je liberalni stranki, kot našega Drnauška, nište dovoljni, se lahko prišlučijo. In padla je roka Ivana Krambergerja. Če se pojutro dan pozna, v vsakem primeru najbolj nevaren strel do sedaj, kajti zadev je tako dlan, ki je sicer samo oplazil, ampak treba pa je reči, da je roko zadev neposredno v komolc. Mislim, da bi to bilo celo na sklepu, tako da mislim, da gre za kompleksno poškodbo, tako da mislim, da je Linč resno nekako ogrozil najbolj zdravje Ivana Krambergerja do sedaj. Če se pojutro dan pozna, bi utegnili Krambergerja v tem krogu ubiti. Kaj bo šele storil s tretjim šnopcem uriti? Prihaja pa korožjo Matej Loredan. Poglejte direktor Elana, kako bajko ima tam v Kranju, koliko ima denarja, nič kazovan, še drugo mesto bo direktor dobil. Ali vi ukrajite eno mesto stovarni, dve leti bo dobili za pora, vi ime do ljudstva se veste. To je jaz sam, da bom živel v Mariboru. Ko so oni dva novinara, mene to... Odločen pogled, možata drža. Ko sem jaz njih tožil, ko so knjige pisali brez mojega dovolenja, še bo komaj drug tjedin razprava. A nemirna roka. Vidite, kako je to krivica. In zato sem rekel večer, danes v glavnem uredniku, da je sramota, da dva taka novinara podira... Potem je otrok ukradel kuli zapisnikarju in to njegov lastni otrok. Dva taka zapoparjena novinara, ko ta hiša propada. Zato sem ena novinarka telefonirala, pravi sramota je to, da moramo liter 5-400 ljudi novinarov zaradi dva nepoštena. Zato vam povem, vidite, kakšne so krivice. Tudi novinar, če ni sposoben, lahko gre na čakanje. Tudi sodnik na čakanje, zakaj bi mogel samo delavec revežiti na čakanje. Dragi Slovenci. Zato, ki je revež, on se ne more nikome pritožiti. Ajdovski žigolo je nastopil. Pogledamo, kakšen je rezultat. Loredan je dosegel naslednji rezultat. Za bolane, za invalide, za tisti, ki ste brez službe, lahko bote prišli krem, a gledam celo... Blizu, blizu. ...im od vse bo šel, da predstavljena občina, da je nekaj nekaj 20 krem. Od našega kupena, pa tam je bolji okrog. Šest, šest. Vse, kar je na črti, je šest.
No, zanimivo. Vrhanj je dosegal 6 točk. Zanimivo, da se tekmovalec grebe za nižji rezultat. Vidim, da je roka nekako postala priljubljeni cilj med strelci. Ne mara zato, ker je na tej sliki roka vzdignjena. Koroži pa vabimo Nejca Marcena. Šesto vrščenega prvega kroga. Kramberger ne bo miroval, ne more. Vse se čuli program danas po radiju. Dobenega programa. Popolnoma nič. In tudi zbiraj, samo dol gleda, nikoli človeka ne moči ne pogleda, ker ga ves peče, kaj, kaj pred njim stari delo. Dragi slenci, ne more, dajmo se enkrat čez, mi moramo imeti enega človeka, predsednika slovenske države, narode, slovenske vlade, države, neodvisnega od neke preteklosti. Zato imate samo šanso, kremere, tudi kukaj lahko zapte. Oni meni reči kukaj, kremere, jaz se vedem druga, vidite, vidite, vodno vino, pa lepo se. Prosim, če svoja lastna orožja umaknete. Krivi so ministri, verjamte mi, niso snorbi. Prosim, daj gol usmerite in omaknete, kajti druga orožja trenutno niso dovoljena. Na koncu izvanredne serije ti bodo dovolili en šust, to pa je to. Moram se napraviti, koliko ljudi se je danes tukaj, super zdravo. To ne more nišče vreti, to nobeden politik, ga garantiram, nobeden politik se vedi tega skupaj nastavi. Zdaj en mesec je tega, kaj se tukaj bi izdol politiko. To znači, imate težave, ker ne dani drugač, ni toliko težave. Marcel je končal med tem svojim streljanjem. Tam gledamo, super, tam družin. Rezultat je 3 točke in to daleč nad glavo. In vam povem časi, ki so zakolijajo, kako so naše družine revne, resnično revne, to si ne morete namisliti. To niti Janša, niti Bovčar, niti Petelej, nobedne ve, ki nema kontakta z njimi. Jaz hodim med njimi, zadnjič sem bil v bolnici za otroke za raka. Dobil sem eno pismo, ki so bi pisali najprej na obiskah, zakaj druga. Koroži vabimo Franca Gradišarja, peto vrščenega prvega kroga. Na krvnega raka. Pred meno je doljko kreknil, pa roke se skupaj dal. Je rekel striček, zakaj nam ne pomagate, mi bomo mogli omreti, ki nemamo tistega aparata, ki bi nas tako zdravil. Jaz sem odločil se, se na sebi stisnil in sem rekel, da bom do vse za te odomek, za kreke za raka. Zato tudi vas prosim, dragi studenci, vem, da ste redni. Kot naslednji naj pa se pripravi močni. Vem se, ko sem zadnjič podaril Bežigrad zdravstven dom. In sem rekel, če Kučan ali pa Petelej ali Drnavšek 10.000 mark dajo, jaz prodam vse premoženje. Preko žena je čula po val 202, ko sem prišel domov, žena se joče. Prav, kaj se je zgodilo? Pravi, dragi mož, kaj si naredil? Zdaj bomo v Gimu potem stanovali, ne bomo imeli stanovanja, Kučan bo sigurno do 10.000. Nobeden je dal, niti Kučan, ni Drnavšek, ni Rupel, nobeden, dragi Slovenci. Vidite, tako da Kramberger je veliko dal za ta slovenski narod. Ne da bi se hvalo, že veselo sem in tudi ko bom predsednik. Prvo, kaj bom naredil, ustanovil bom fond. Fond za reveže, bolane, siromake, za mamice. Poglejte tudi za ženske. Veliko ženske se krive danes, ki se nekaj slabo bodo. Te se vse volile Kučana, leti Kučan. Drage slovenke, od lepote ne more živeti. Vi dobro veste, kaj ti pomaga lepa ženska, pa se ti kurva vsake do drugih potomkov. Rajši. Peto vršeni prvega kroga, Franc Gradišar je pri zadnjem strelu. Dragi slovenci, ne more lepota niče. Ivan Kramberger pa je še vedno živ. In pogledajte, kaj se ženska dogaja. Ženske se nič vredne. Zan žena samo enkrat letno, zan most prinese svetje, se napije, ki ga mora s tome spetel spraviti. To še zraven bio. To je dan žena. In pogledajte, jaz ko znam prek Murju, čakamo na rezultat. Ki je omrla, se mi lahko gremo ena smetica. Lesejno trugo ono iz Bareke, ono svoj kovino, ki je tista Grča ven padla, ki sem vam celote trugo lahko videl. Ko so deda potopali taka hrastova truga, da je 10 ljudi nesno. Zdaj sami družini je razlika.
že samo, jaz sem se pogovarjal z eno mamico, je rekla, da nemam nikoli počitka, nikoli dopusta. Resna grožnja, naj povemo, da je Gradišar dobil 6 točk, ampak naj upozorimo, da je streljal izjemno blizu glave Ivana Krambergerja. Najresnejša grožnja Ivanu Krambergerju do sedaj je Franc Gradišnik. Gradišar ali Gradišnik, glede kar sam povejas, Gradišnik ali Gradišar. Torej, Franc Gradišar je mara naslednji atentator iz slovenske politike, poleg tega mora dobiti službo, poleg tega mu priznamo še 2-2, ker smo spet na robo, a ne? Torej, skupaj dosegel 10 točk. En aplavz za Gradišar, ne prosim. Imenitnik 10 točk, ali je to vodstvo v drugem krogu, komisija? Drugo mesto v drugem krogu, Franc Gradišar. A kljub se mu najbolj nevaren Iveku. Naslednji je 4. uvrščeni prvega kroga. Komisija naslednji je 4. uvrščeni prvega kroga. Štrukelj. Štrukelj že dela, veš. Je nedolžni brez tarče, brez očeta. Koliko tisoče moški je mogel... Močnikovo tarčo imamo Štrukelj. Močnik. Tekmovanje... Očitno je na skrivaj, tudi je kolega Kušlan popil nekaj tega žganja. Tekmovanje poteka hitreje, kot to lahko spremlja komisija. Prosim, če Kušlan pihne v mene, da zmerim promilje alkohola v njegovem izdihu. Ki ne bomo mirni, do spet proti... Glede pravil, nismo bili precizni. So že pokazali zove. Med tekmo se jih ne da spreminjati, žal. Zaspomte si na tem mestu, prestežem. Mogoče Ljubljančani ne bomo tako volili Krambergerja in našo stranko. Nobene poškodbe gospoda Krambergerja, pač pa 3 streli v 4, kar je izenačenje s trenutno prvim mestom, torej 12 točk. 12 točk, zelo konsistentno močni, to je treba priznati. Če hočete pa videti. Dragi sledeci, resnično nema... Sedaj pa vendarle... Tretji uvrščeni prvega kroga. Zdaj smo imeli samo akademike in nismo više sedeli. Mi smo imeli tudi, dragi sledeci, enega, ki je šel... Tibor Štrukelj. Je obiskal tovarno mleka in je direktor tamo potrživo, tako mleko teče, je rekel administer, je rekel bil administer za turizem ali je bil balčan ali kje, je rekel, treba še eno tovarno to mleko več teče, je rekel, ti butli mora biti krava, ni vedo ni da krava mora biti. Vidite, dragi slovenci, on je stalno Ljubljani selo, stalno Čušono, stalno je... Pristreluje Tibor Štrukelj, 3. uvrščeni prvega kroga. Kaj je sploh kmetijstvo? Odkot kruhanje? Oster pogled. Prvo mesto, drage sredi. Kmet prvo mesto. In dela odločne poteze. Tince, kva odklapaš? Ja nisem proti bogati. Mora biti bogati, da ga ne vidi. Ali tudi to mora biti, dragi sredi. Eno reč. Zato se bo Krambergerj resnično... Na poziciji imamo pravega atentatorja. Ali bo tudi dovolj natančen, pa bo pokazal čas. Vse tisto smo vse v teknu, vidite pa dobrodanci bil. Tega ne more. Tudi sodišča so spremenila, marsikaj, tudi medija. Imamo danes televizijo popolnoma komunistično. Jaz sem prišel notri, nisem vedel, kaj ne rečem gospod ali tovariš. Dragi slovenci, vi se, če bi danes, kjeri drugi tukaj govor imel, Kučan ali pa Drnavšek, to bi se po cerk ti bolj prezali s kamerami. Danes pa čisto nič. Edino... Torej, čakamo na rezultat. A je Ančka padla? Komunist, Četinc, ali je pošten? Ančka je padla. Ančka je padla, čestitamo, torej še en strel. Za Štrukla, za Tiborja. Tudi novice, dragi slovenci. Samo da povdarimo, kdor zadane Ančko, ta dobi še en dodatni strel, kajti tega smatramo za potencijal, kajti Ančka je padla en mesec pred gospodom Krambergerjem. Vano skrite povem, medija mora biti popolnoma neodvisna. Ne sme diktirati, prej se komunisti diktirali. Še 4. strel v tarčo Tiborja Štrukla. In ali je prevzel vodstvo? Pogledajte, on je še lula, tak je stari sicer odboru, da ne čuje, pa ne vidi. Nekako obetavno zgleda preluknjena ta tarča. In ali je
tako da bomo videli. Zadal prvo rano Ivanu Krambergerju. A lahko prosim, najprej komisijo. Ivan Kramberger je Ivan Kramberger je ranjen pod roko nekje v ta predel reber. To bi lahko bila že smrtna rana. Glede na to, da rešilca nikjer še ni, bi ta rana utegnila biti usodna. Tibor Štrukelj zadel tako opico kot Ivana Krambergerja. Ranjena v glavo, ne tako kot prej, ko je bila ranjena v rep, kar nekako pomeni res fatalne poškodbe, tako da ne mara bi lahko, če seveda ni premlad, za atentate v mlak Ivana Kramberga. Tibor Štrukelj, ki je skupaj dosegel, bomo sedaj kar povedali, to je 9 plus 7 je 16 plus 7 je 26. Novega predsednika vlade. Dragi strelci, tega nikjer na svetu malo nogava smo. Komisija se mora najprej sestati. Torej, najnovejša tehnologija, ki smo je priča po izvrgla rezultatu nekaj trenutkih. Vsekakor pa je treba povedati, da je Tibor Štrukelj postavil nov mejnik na memorialu Ivana Krambergerja. Najmanj en aplavz si zasluži še pred objavo rezultatov. Mađarski, bugarski, rumunji in česki, polski. A mi hočemo... 29. 29 točk in smrtne rane, tako za Iveka kot za Ančko. Tibor Atentator Štrukelj. Znate, ne more biti in ne sme, borili se bomo, magare bomo mi za ene krampe in lopate. Ampak tekmovanje še ni končano. Korožjo vabimo. Žagarja. In sicer Tomaža Žagarja. Še pred zadnjega. Seveda pa smo vsi v nestrpnem pričakovanju favoritkinje tega dneva. Martine Dervarič, ki je v prvem krogu dosegla 19 točk. In da vidimo, če ne mara, ne bo to res bitka na nož s Štruklom, ki pa je močno zasenčil v drugem krogu. Da vsaki narod vas svobodno živeti na svoji zemlji. Vesuli, je bilo, je vojska bila v Sloveniji, je šla vojska na slovenski narod in to je tudi gospodar na vse krih, dragi slovenci. Verjamte mi, to je komunist, drugač ne bi mogo biti predsednik Jugoslavije in komandant orožene sile Jugoslavije. In dragi slovenci, in hoće on nam te da pamet soli, malo da ga jasno prosim daj. Dragi slovenci, ne moramo biti tako naprej. Mora biti tega konc. Pri zadnjem strelu je Tomaž Žagar. In Kramberger na čelo. Se borimo za slovenski narod. Pogledajte, jaz sem bil na tazeljko noč v cerkvi. Župnik druga ni prijedno, kak samo politike. Cerkva naj bo cerkva, politika naj bo politika, dragi. Še zadnji metak od Arčo. Opravil tudi Žagar. Nosilec številke 8, tokrat tekmovalec številka 7. 900 milijonov na samo strecu. Ančka očitno ni padla. To ga mora biti konc. Ne boste rekli zdaj, če je zabokrati. Da vidimo, če je padlo kaj drugega. Tudi oni morajo živeti. Streli v prazno, tako rekoč. Kljub temu pa je dosegel 6 točk, dragi. In še zadnja, favoritkinja. Martina Dervarič. En aplavz, prosim, na odr prihaja Martina Dervarič. Vreča po prvem krogu. Najmanjšo tekmovanj z najbolj srepečim pogledom. Zapomni si sredinsko, ker drugač bomo imeli čisto koma Bosna. Gremo še spet nazaj, glede naše tega, kar imajo danes za kušnje. Pogledajte kušnika. Zdravšek je v ljubu kušnikov, da bomo dal za kot predsednika. Naj poudarimo, da je tudi pri Petru Rotarju so našli dva kozarca, tako da ni čudno, da si Martina Dervarič malo pomaga. Svetovanjem, ampak šipkejšemu, ampak ker smo pravi šovinisti, šipkejšemu spolu seveda to malce dopuščamo. Glede na dva kozarca ni rečeno, da sta bila tudi dve puški, kar je slučaj v našem tekmovanju.
Zdaj smo zeli notri. Martina Dervarič bi ne mara lažje streljala, če bo prijela za petelin. Prosimo, stranka Zolta, isto jaz sem rekel, ko smo to je končja ova policija, ki od nas nas živi, ne bo nam diktirala za te mesto, če ne pa jih prebucamo, da hrame loša. Prosim, vidite. Dragi Slovenci, ste čuli, daj se nam diktirali, da ne smemo zločer veti. Tako si naš vrka vatska, ne bo se diktirala, prebega jo. I se prvo zamenjena, stramota za našu policiju, za Bolčara. Vidite, če bi bili na vladi Bolčar, kaj bi se z nami zgodilo. Kaj pomaga ima, se je to rad. Petri tukli, se uči u komunisti. Dragi Slovenci, nema se teraz. Prvi strel Martine Dervarič je zletel iz cevi. Razdrmali bomo to našu policiju. A Ivan kar ne utihne in ne utihne. Prokleta vlada. Ja nisem vedel, zakaj ne smeš. Ja se mantra pa govorim, kaj mora biti. O tem tam noli dva cajkana, komunistička diktirata. Tako danes smo prišli. Slovenci, Slovenci, ne damo se. Za taki mlade šmrkavce, ki je komaj obleko dobil, pa bo nam desil. Mi bomo vladali z našo Slovenijo. To je naša zemlja, ne pa policista. Takšni je bil torej Peter Rotar. Nasmejan, vesel. Malo me je gen notri. S prstom. Ker jaz pravim prstom na robo puške. Ne mara bi Martina prijela petelina in lažje bo. Mnogo lažje. Rezultati bodo zagotovo boljši. Vidite, oni pa lahko delajo z našim denarjem, kaj hočejo. Potem so tudi te bunkere minirali. Ni to sramota za našo policijo, kaj delajo z našim denarjem. Mi otroci nemajo kruha. Martina Dervarič je ustrelila tudi drugič. Zdaj pa malo spodbude, koliko pri biatlonu. Malo ploskanje, prosim za Martino. Dragi Slovenci, tega ne bomo posili. Še en strel! Ne mara še kakšen mehiški val? Nove očne, nove fasade, nove strehe. To še niti jugoslovanska armija ni dela, kaj ta armija dela z našim denarjem. V tretjem poskusu je Martina z prve prijela petelina. Delajo nove kasarne. Delajo dragi strel. Kar pa ni nujno napredek, kajti to jo ne umirja očitno. Vse za našim denarjem. Zato mi ne rabimo in zato je kraj... Kameramanu pa svetujem, da stop iz linije. Za vojsko, oni denar pa bomo dali. Ne, onem ta prednemo. Slovenci, za bolane, za revne, za invalide. Mi smo bogati, samo treba pravilno razdeliti. In ta vlada, tu je danas, ta vlada naj, vlada do konca, do volitve. In Martina Dervarič je sprašila še zadnji metek drugega kroga. Sedaj pa nestrpno pričakujemo, da vidimo, ali je tokrat pometla s konkurenco, ali pa je vendarle opica je ostala živa. Tibor Štrukl, tisti atentator. Taki roparji ni imela zgodovina nobena na planeti, kakor jih imamo mi. In mi smo jih zaupali. Martina Dervarič je ponovno ranila. Martina Dervarič je podobno zadela Krambergere kot Štrukl, pravzaprav na skoraj identično mesto. Sicer malo više, mislim, da ta rana ne bi bila tako fatalna kot tista, ki je vendar ne šla blizu reber. Što je? Kaži, zaune od zadku! Zato vam povem, dragi Slovenci, našem... To, da bomo sedaj le tole skupaj sešteli. Ja so vražim! To je ena devetka. Slovenca, en Srbi. Ena šestka. Mi imamo na... Ter ena štirka. Vsi hočejo samo na... Je to 18. A noben pa ne gleda za narod. Martina Dervarič je z 18 točkami zaseda drugo mesto drugega kroga in seveda... Svojim denarjem, pred 200.000 dolarov, sam se financiro. Res medije, medije, niko tebe nas potreti. Niti radio, niti tebe, niti si videli tebe. Ja, šest. Popravljam 19 je, ker smo tele šest, ja sem tele pet. Jela se, greveže. No, zdaj imamo upravka s profesionalcem. Ali bomo vredni, to dovolitve. Puška, s katero streljamo, je v bistvu zelo podobna puški Petra Rotarja, ki je bila povožena s traktorjem. Sedaj pa ena izvenserijska ponudba, tu bomo Klarču nastavili enemu, ki je prišel tu pokazati, kakšno ima pa on puško. Ne, to so zdaj ti, ko pokaže, jaz imam pa večjo kot ti. Večjega, večjo. 10.000 mark. In ga bomo pustili, ker ima tudi respektin, da vidimo, če lahko ono prvo zadane.
Sam, zavedite se, da on pa ni pijan, no se jaz to mislim. Je mar tokratni strelec tisti pravi atentator? E, valjda je pijan, ne se poglej ga. Kupljico rožje za ubijanje proti vam in stračkali smo. Nekaj še čim se smo prišli, da še eno ludu. In strelec profesionalne puške poletel proti tarči. Profesionalec veliko puško je zadel. Niti prsta ni zadel. Petko, nad glavo, nad prstom. En aplauz za izvenserijskega morilca. Je prišel z nišanom, s puško, z naslonjalom in z vsem, kar hočete. In ni zadel znaš, tako kot znašel s traktorem povožena puško. Še en dokaz, da s traktorem povožena puška v kombinaciji s šnopcem deluje bolje kot najboljše orožje. S traktorem povožena puška, za tole se borijo. Prvi pa bo pristopil v škotskem stilu. Njega, samo polica, AK Linč. En aplauz za Linča, prosim. To pa je zdaj že polfinale. Veliko je na kocki, veliko je v igri. Veliko je v želodcih, veliko je v riti, veliko je v krvi. Še posebej pa veliko v glavi. Naj povemo, da je komisija tik pred zajci spremenila pravila in dodelila polfinalistom teci žganja, kar pomeni, da imajo polfinalisti sedaj že 2,5 deci v riti, se pravi okroglo četrt litra domačega šnopca. Odločitev je bila soglasna in zelo razumna, sprejeta na podlagi tega, da imamo še vedno 2 litra šnopca. Ne mara bomo v finale uvedli krvi. Glavno je, koliko si talentovan, koliko imaš sposobnosti in Kramberger pozna delavca. Jaz sem stali spal, leve sem bil, nemci sem delal ulice pometo, vem, kaj je siromaš, kaj je delavec, kaj so oni, kaj je delo Kučan, kaj je delo Drnavšek, kaj je delo Cirilek, Cirilek je oča v formi vozo, nosil s tebo, pati so pisarno, pa je sadno. Celo z meni bi rad bil na vladi, tebe ne more, tudi Stolc, kaj bo te skoče meni, ne za vratara ga nisem, da ne more biti. Ne mara ste opazili, da se je Linč dal gor očala, kar kaže na ta izjemno borbenost. Zdaj pa čakamo, a je Ančka padla. Ančka je ostala živa? Ne, pravi. Zapomnite si dobro, zato smo mi te prisotne izjave in sve mogoče. Zapomnite si, ko tešine volitve. Domovina, narod slovenski. To si zapomnite, da bomo zmagali. Zmaga bo naša. Tudi se lahko k nam pridružijo tisti, ki je lebran. Linč je zadel, Krambergere v glavo. S tem nedvomno, ampak da noste misli, glava ni toliko vredna, ne? Mar bi strelil v srce, ki je res vredno. S tem je nekako dokazal, da bi lahko bil potencialni morilec Ivana Krambergerja, treba pa je podar, da je porabil bistveno več metkov, kot jih je porabil Rotar, kajti Rotar je iztrebil en samcat naboj. Ampak ne vemo, s katerim nabojem je samo Pavlico zadel Ivana Krambergerja v glavo, vsekakor pa ga je zadel v glavo in vse kaže, da bomo potrdili mit, da je morilec Peter Rotar. Je pa dosegel skupno 12 točk. En aplauz za Linča. Korožjo pa je vabljen Močnik Jaka. Tretji uvrščeni v četrtfinalu. Že polni puško. Tisto s traktorjem povoženo. Ali vidite, eno metno stovarni, 2 leti bo zadrili zapora, vi imeli ljudstva slovenske. To jaz sam sem doživel v Mariboru. To so oni 2 novinara mene tožila. Takoj po 3 mesece so bile razprave. Ko sem jaz njih tožil, ko so knjige pisali brez mojega dovoljenja, še bo komaj drug teden razprava, 2,5 leti se mogo čakati. Vidite, kako je to krivica. In zato sem rekel večer danas v glavnem uredniku, da je sramota, da 2 taka novinara podirata celo hišo, ki je večer ugledni časopis Štajerske in zaradi 2 taka nadpokvarjena novinara bo ta hiša propadla. Zato sem mi ena novinarka telefonirala, pravi sramota je to, da moramo mi trpeti 400 ljudi novinarov zaradi 2 nepoštena. Jaka Močnik je končal s delom. Tudi novinar si ni sposoben, lahko gre na čakanje. Tudi sodnik na čakanje. Močnik pri tarči ugotavlja, da je opica ostala živa, torej je delo dejansko upravljeno.
Zato ki je Reves, on se ne more nikome pritožiti. Zato vam povem posebno. Rezultati pa so če dalje bolj usupljivi. Treba je priznati, da bi Močnik zagotovo pokončal Ivana Krambergerja, kaj ti zadev ga je dvakrat, enkrat. Ne, v bistvu ga je enkrat, ja, sam razmrcvaral, ampak pravzaprav razmrcvaral mu glavo, no. Prosuo mu mozak. Jaz upam, da ne mislite, da smo tu nehumani, kajti v bistvu se samo norčujemo iz realnosti. Upam, da je ta disclaimer zdaj jasno celo vzeti na znanje. Seveda se moramo prevečevati, sej to je jasno, ne? V vsakem primeru je dobil 9 plus 8, da mi pomagite, je 17 plus 4, 21 točk! Sedaj pa... Rešiteljica časti žensk, Tina Dervarič, dvakrat 19 točk, v absolutnem seštevku, ena boljših, če ne najboljša, a kaj ko to ne šteje? Mlada, strupena, nevarna, to je Tina Dervarič, aka Vojpita. Ona je mimo grede vodja organizacije in izvedbe programa Radija Študent. Zelo oštro dekle. Od neke preteklosti. Zato imate samo šanso Kramerger, tudi Pučnika pozabite. On je meni rekel Pučnika Kramerger, jaz se... Ima seveda poseben slog streljanja, rada prime na mesto petelina, kot bi tudi sedaj skor storila, na mesto petelina raje prime obroč petelina. Tudi se gre samo za Vlado, čisto nič mi se briga vas, verjamte mi, kaj vam tukaj povem, čisto... In to na zunanjem robu, dokrat je sega predaleč. Samo za stolčke, drage Slovenci, verjamte mi, da se enkrat ponovim, ta vlada ni svega kriva. Krivi so ministri, verjamte mi, niso složni, podkopavajo... Tekmovalci seveda niso kaznovani, dokler komunicirajo s publiko na tak način, seveda pa je z delegatom pa nikako. Preveč pošten, preveč zvojem pošteno in vidite, da komunisti vam je prosto kar naprej skozi detalje, brez druge. Moram se zahvaliti, koliko ljudi se je danes tukaj, tukaj zdravljati. Treba je tudi nekaj povedati, ne, glede na maso, ne, ker alkohol vendarle deluje na maso, ne, treba povdariti, da je proporcionalno razmerje, ki ga je spila Martina, nekoliko višje kot pri ostalih tekmovalcih. Pred sabo imamo pravo pošast, kajti pri 1,50 ima vsega nekje 45 kil. Jaz dobim dnevno čez tisoče, tisoče... 43 kil se upravičujem, to je pri ženskah je to občutljivo področje, seveda 43 kil, posipam se s pepelom. To si ne možete nevesti, to niti Janša... Zdaj pa, če je tu kakšen, ki zna to računati, pa naj zračuna, koliko je v bistvu, kje je, ne? Sem bil v bolnici za otroke za raka. Dobil sem eno pismo, ki so mi pisali najprej na obiska, zakaj druga, ki vse običe, zakaj nizde. En otrok, 6 let star, posoljnova bledi, same kot si, na skrbnega raka. Pred njeno je doliko krekno, pa roki se skupaj dal. Je rekel striček, zakaj ne pomagate, nimo bo možno umret, ker nimamo tistega aparata, ki bi nas tako pridil. Jaz sem odločil se, se na sebi tisto in sem rekel, da bom do vse, za tega oddelek in otroke zaraka. Zato tudi vas prosim, dragi studenci, vem, da ste redni, vem, da bogati ne bodo dali. Jaz veste, ko sem zadnjih podaril Bežigrad zdravstven dom. In sem rekel, če kukaj... Martina Dervarič je pri drugem strelu. To ni borba samo staršo, to je tudi borba samim seboj. Žena je čula po vas 202, ko sem prišel domov, žena se joče. Sve, kaj se je zgodilo? Pravi, dragi mož, kaj si naredil? Puško pa le držo v smer, no? No, še tamo vrtec, kjer ga zadela. Nobene ni dal, niti Kručan, ni Drnovšek, ni... Po nekem nesrečnem na Kruču imajo poslovilni piknik ravno danes. Kramegen je veliko dal za ta slovenski mač. Tako da bi lahko otroški na smeh zamenjal otroški jok. Prvo, kaj bom naredil, ostanovil bom fond. Fond za reveže... Dajma doma, strelje, no? ...za mamice. Pogledajmo tudi za ženske. Veliko ženske se krive danes, ki se nam samo godi. Veste vse volile Kučana, lepi Kučan. Drage slovenke, od lepote ne moreš več. Vi dobro veste, kaj ti pomaga lepa ženska, pa se ti kurva vsake den drugim gostancom. Rajši, tudi tako je vladar. Vladar je gli tatak oče, oče družine. Dragi slovenci, ne more lepota nič se.
Zato vam povem, mar si kjera je kriva. Ne bomo tu urgirali, ne, ker skup smo prej rekli, ne, tudi Peter Rotar je imel dva kozarca na mizi. To ne mara ga, tudi kdo tam pod polco, ko je na un stol lezo. Le kdo bi vedel, kaj se je zares dogajalo tistega dne v osjem gnezdu. Stare hiše, a ne? Kakšne so že tu fakti, Kušman, ti si to na pamet učil, ne? Ja, bil je nek stol, na katerem so bila neka stopala, potem je pa vstal samo stol brez sedala. Pa sem prav tako že malo zrepal, kar kaže, da bi gre dober, skoraj tako kot tekmovalcem. Bila sta tudi štere kozarci zraven oko stola, pa vojaški naboji, če ravno... So, morate korigirati, pri njemu sta bila dva, štiri so bili pa unita drugi bajti. A tako? No. Ja, uni, ko, kao ni bila to. In unita drugi bajti so bili tudi, je bilo prgišče vojaških, nabojo za vojaško puško, če ravno je bil zadet iz lovske puške. Ki pa so jih pa je policaji pozabili? Pa je so, ja, med preiskavo so jim padali iz žepa. Ker jih pač nosijo očitno v žepu in jim padajo radi iz žepa. A pa policisti dovolj žepov na uniformah. Mi se gleda, da mi česar ne nadigujemo, da nas noste česar obtožuje. In Martina Dervičko, Čana Stojanček, za to velja aplauz, ker je končala s treniranjem. Bravo! In to bravo, na svojih Dina. Nogah. In še vedno stoji, pogledajte. Kako pa je s Ivanom Krambergerjem? Mi smo premali, mi se ne moramo braniti. Tudi pogledajte danas na Hrvatske podole Bosnika Srbije. Ivan Kramberger je ostal cel. Breme polfinala je bilo pretežko. Breme polfinala je bilo resna stagnacija v performancu, kaj ti iz... Če pogledamo, ne? 19-19, sedaj povem, da je padla iz 19-19 na dve točki. Amo gostenci, zaslušaj en aplauz, prosim. Z nekoliko več zmernosti pri pitju bi bila odlična atentatorka. Zdaj pa pravi, zdaj pa na sceni pravi morilec. Že prej prišel je tiho, sposoditi se je moral 2 evra, da je lahko sploh nastopil. Zdaj pa Tibor Killer Štrukelj. Zdaj pa nedvomno favorit. Tibor, atentator, Štrukelj. Kam se pelja? Tebek, bomo zmagali, za konce si na tem mestu, razsepe. Ki seveda tudi končuje polfinalne nastope in se bori z Jaka Močnikom pri 21 točkah ter samo Pavlico na 12 točkah. Kot vidite, se je moral malo umiriti, sedaj vidite, kako je to potekalo, ne mara za res. Kako je Peter Rotar odložil puško, rekel ne, še malce primeril tistih 150 metrov, se zopet pospel na un stol, zopet umiril puško in zopet stopil dol. In prvi strel. Prvi strel je padel. Tiborja Killerja Štrukla je v tarči, oziroma letel je proti tarči. Seveda je treba podariti, da tu si ne morete jeti biatlonske taktike, ne, da umiriš, zadaneš in pol pač petkrat pritisneš in upaš, da bo šlo približno isto. Ne. Tu je treba vsakič znova, ker si moraš nabijati puško, ko v prvi svetovni vojni. Stavno je štrajko, stavno občine so delali, vse ne vejo, kaj je smet, kaj je sploh kmetijstvo, odsot kruh pride. Smet prvo mesto, drage strelci, smet prvo mesto in delavec, tisti, ki predela. Ja nisem proti bogati, mora biti bogati, je drugač reži. Ali tudi to mora biti, drage strelci, ena reč. Zato se bo Kramberger resnično za svako borijo in tudi drugi narodi ste se že rekel, imajo pravico, ali to pa ne, da bi zadnji tukaj bil 10.000 mark. Še ena pritožba Tine Benedik, ki skozi prihaja, ja, no, Benedik, ki skozi prihaja se pritožbati, pa je nekog samo dost, kadar fantje streljajo. Tako da prosim tudi gledalce, če prispeva malo svojega gopcanja, da moti, ne, ker očitno Kramberger ni več dovolj. In Žibor je odstreljal svoje, sedaj pa da vidimo, kdo bo tisti, ki se bo uvrstil v finale, kdo sta tista dva najboljša strelca memoriala. Ivana Krambergera za pokal, Petra Rotarja, tule ga držim pred mano, povožena Puškina cel, dela akademskega kiparja, Jaka, magistra Mak, Jaka Vihiliča, Aka Katabrank. Tudi novice, drage slejci. Tudi Tibor Štrukelj je nekoliko popustil. Malo je popustil, ne? Vidite je, da upojna sredstva delujejo. Šlo je desno mimo
Krambergerja, nič ni zadelo Krambergerja, skupno število točk pa je 13, 14, 14, en aplavz! Ne sme diktirati, niste diktirali! S tem smo prišli do konca polfinala memoriala Ivana Krambergerja za pokal Petra Rotarja. Tale pripravite prosim kol za bruhanje. In naša vlada pamet... Seveda bruhanje pomeni diskvalifikacijo. To naj opozorim, razen če seveda potem direktno ne spije še enega. Vsaka čast močni kojaki, deci žganice na X, je rezultat vreden pravega Slovenca. Dragi Slovenci, tega nikjer nas... En aplav za finalista, zdaj bomo pa počakali par minut, pejte za šank, malo se pogovarjite, ste Krambergerja. Jaz imam pa tle administracijo urejati, zato v bistvu rabimo tih par minut. 11,5 ta majhni. Skupaj sta popila v bistvu eno botelko šnopca. To ni mači kaše, dragi moji, verjemite, to ni mači kaše. Mislim, da ima vsak od nas izkušnjo na tak način tu. Nihče ni odkimaval, to me zelo skrbi pri tem narodu, že ves čas. Finale pa finale ima prirejeno pravilo. Namreč oba dva strelca tokrat nastopata s petimi naboji in računamo, da Ivan Kramberger tokrat pade še enkrat ali dvakrat. Torej vabam... Nihče ga še ni zadel srce, to je treba priznat, ne? Nihče ga ni zadel, kamor ga je zadel Peter Rotar. Vabimo pa Tiborja Štrukla Korožju. Začenja se veliki finale. En aplav za Štrukla. 3,5 uriti. Zadet Ivan Kramberger, zadeta opica. To so rezultati, ki govorijo sami zase. Zato pogledajte v Kočevju, delajo nove kasarne. Delajo, dragi Slovenci, nove avtoceste. Podpustiti si šuba za svoje kasarne. Vse za našim denarjem. Zato mi ne rabimo in zato je Kramberger samo 10% za vojsko. Oni denar pa bomo dali, dragi Slovenci, za bolane, za revne, za invalide. Mi smo bogati, samo treba pravilno razdeliti. In ta vlada, tu je danas, ta vlada naj vlada do konca, do volitev. Čim prej volitve, vi budete odločni, kdo bo oče našega naroda. Vi, dragi Slovenci. Malo smo še dvignili Ivana, ne, da malo še bolj motimo, evo strelca. Vsaki teden, koliko dnevnice, koliko denarja dobijo ta... Drugi strelc ima nemočnika. ...ki nas ne prešujemo. Taki ropari, ni imela zgodovina, nobena na planeti, kako jih imamo mi. In mi smo jih zaupali. Mi smo tisto kratko se že rekel, pučni komarene. Mi smo rekli, ta bo resnično demokrat. Ali pogledajte... Poleg Tine Benedik se pritožuje tudi... Močnik Jaka, ali to... Tibor Štrukl je sedaj hotel pokazati nekaj veščin iz ameriških filmov in pri tem nespretno izgubil enega od metkov. Dragi Slovenci, naša domovinska narodna stranka. Jaz vam odkrito povem, jaz sovražim stranke. Dva Slovenca, en Srbin, ena stranka. Mi imamo danes 95 strank. Vsi hočejo samo na vlado, a nobeden pa ne gleda za narod. Nobena stranka nije tega zborovanja sklicala. Ivan Kramberger se je postopil s svojim denarjem. Krez 200.000 dolarov sam se financiral. Brez medije, ne medije nisu htjeli nas potreti. Niti radio, niti te, vi ste se videli žarišćo. Brez veze imaju te žarišće. Te već nas, delavce, reveže, smete, upokojence, nismo je nič vredni. Ali bomo vredni, ko da volitve, čisto krat, bote vi odločni. Konc je sem. Zato pogledajte, Pučnik je tudi v Mariboru. Ta njegova stranka. Mela je polne mize, mesa in jesti. Koliko držim pa je lačni, dragi Slovenci. Ni to sramota. In to vsaka stranka dobi vsaki mesec 10.000 mark, kjer so v parlamentu. Mi ne dobimo niti enega dinara. Enega dolara. Dragi Slovenci, ko se to ljudje vidi, se je marsi kjer razdelpa. Zato ne moramo taki strank voliti. Tudi Drnovšek. Vidite, Kramberger, začelo z našimi dečkami smo se borili, pa to stranko ustanovili in še svoje držine kruh smanjšali. Dragi Slovenci, Drnovšek pa se je kar nasel liberalne stranke. In Drnovšek je odličil liberalno stranko. Če bi bil sposoben, bi svojo stranko ustanovil.
stranko delavcev, stranko revežov, stranko invalidov, tebe tega ni naredil. Dragi Slovenci, njim se gre samo za stolice, samo za lepe limuzine, za dobro življenje. Njim se ne gre, dragi Slovenci, za narod. Še malo. Še malo in tudi Tibor Štrukelj bo odstreljal svoje. Imam 5700 mar vsak les odencije. Imam Mercedesa, imam tri ljudi doma. Še, če se ne. Ki so mi grozijo, da ne me obili. Bomo videli, bo zdržal, bo zdržal. Policija ni htela, pistola bi obroženi. Ustraja na nogah junaških. Prstrvani hiši, da me ne bodo obili. Tibor Kilar Štrukelj. Ne bodo, dragi Slovenci, je pravica. Da vse nekaj povem, jaz verjamem Boga. Sapra po količini žnopcev Ritiga ne kaže Dražek. In Tibor Štrukelj je končal s tekmovanjem. Kakšni bodo rezultati? Ali je to dovolj za zmago? Poštujem cerkvo. Zagotovo je dovolj za srebrno medaljo, ki je nimamo. Da bomo rekli samo peteletova vlada. Ančka! Pada je Ančka in še dodatni strel. Še dodatni strel! Še dodatni strel za Tibor Štrukla. Dramatično finale memoriala Ivana Krambergerja za pokal Petra Rotarja. In pa da vidimo, če ima jaka močnik odgovor na to. Je rekel, zbotil si se. Dragi Slovenci, mi spoštujemo peteleta. Samo zavest jake močnika je široka kot njegov sežan. Ministri, Bavčar dela po svojem, Janša dela po svojem, pa dela gradite kasanje z našim znarjem in kupuje avione in tanke. Bavčar dela po svojem. Poglejte, Bavčar je prišel pred dvema letoma z enim starim mopedom za frikani. Danas pa BMW je, koliko ima denarja, dragi Slovenci. Ga je z rokami pridelo. Dajmo malo ploskat, da bo lažji, no. Dajmo. Kdo navija za Štrukla? Kdo navija za Močnika? Kdo navija za mene? Torej, Tibor Štrukelj na šestem dodatnem metku, kar je preveč, je preveč, kot kaže. Tudi pogledajte našega, če avtomobile, Grubeliča. Vidite, zaprli so ga, samo toliko, da so nam. In še zadnji strel Tiborja Močnika. Koliko družin je on vprašal? Štrukla je bela cesta, ne vem, zakaj govorim vaš čas Tibor Močnik. Vprašanje, če bo jaka Štrukelj. Nikjer na svetu ne bi bilo, samo pri nas, dragi se. Zakaj? Tibor, imaš kaj zapovedati? Vojsko, policijo in še marsi koga. Na tvoga najboljši. Ki potem bi mogli soditi. Dobar je, šport, to je vse, kar zmoreš. Torej, naj povemo rezultat. Ančka je tokrat bila zadeta neposredno v predel trebuha, kar verjetno pomeni krvavitve, ki bi bile fatalne. Ivan pa je bil zadet v svojo desno roko, v kateri sicer drži slovensko zastavo. Kar spet kaže na talent Tiborja Štrukla. Absolutno, da je to eden bolj nadarenih strelcev, ki smo jih danes gostili. Vendarle pa je zadel samo dvakrat in skupni seštevek točk je 12. En aplavz! Sedaj pa pozornost namenimo še zadnjemu finalistu, Močniku Jaki. Dragi Slovenci, državljanstvo, komisija in leta za njega delati in dokazati. Mi smo dali vsakem državljanstvu. Evo, Tarča, Močnika Jake, se pripenja. Še pet strelov in znam bo zmagovalec. Znano bo, kdo bo dvignil pokal in ga držim v rokah. Pokal magistra Jake Miheliča, aka Katapranka, s traktorjem povožena puška oziroma njen sprednji del. In mi slovenski narod bomo suhni drugi. Tega ne damo, za to bo kranega pišlo. Tam noče za geslo, nekaj nam za to o tem državljanstvi in zakaj so dali državljanstva? Samo zato, ker so komunisti vedli, od njih lahko glasove dobijo. Zdaj, več Kramberger ni proti. Jaz vem, kaj je tuja zemlja. Jaz vem, da je za njih težko
vem, da se njim krivica dogaja, marsikater. Ki bi so počasni, vendar pod nadzorom. Volja je večja od psihofizičnih sposobnosti. Je to pravica? Je. Tudi povete... Močnik jakajo, sem bil prvič. Če bo se njim pijani pelo, ali pa če bo te avto parkiral gde, in bo policaj vam odpelo, ali pa bote potem kazni plačali. Mimo gre naj povem, da je puška je kitajske izdelave, gre za poceni model zračne puške z majhno natančnostjo. Jaka Močnik je že ustavil drugič in se pripravlja, kot vidite, se je lotil zadevo zelo podobno. Da ni mogel voziti, je razlago, je tudi poslanec. Policija ga zaostavlja, so mu želeli izpiti kraj, niti pisati trebalo. Potem je zvedal policist, da je poslanec, so mu se opravičili, celo naš policaj ni spal, se je bal, da ne bo služil zgubo. Če pa se vi pijani, malo pijani, boste pihali, da vam čuče popsajo. In je za izpiti kraj. In to pravica. Tudi sam sem doživel na svoji koži. Sem doživel na svoji koži, dragi Slovenci. In še en strel loči, nas v bistvu vse loči od tega, da vidimo, kdo bo, kdo je zares star, kdo je tisti, ki bi bil sposoben po tako napornem, predvsem pitju, še zadeti na 150 metrov. Potem pa pravi kralj, ki ti počake, ti ne boš nič plati, nismo polagni. Mene je to srce zavolelo, šel sem zraven tiste pisto. Očitno Jaka ni najbolj zadovoljna, ampak Jaka, prosim, obrn se v publike, pa prosim, daj vsaj se poslov. Ne, en aplavz za Jako! Samo za sebe pravine, ko se šlapi na stasarne, ko se vidimo, ko delajo novo streho. Ančka je padla! Še en strel, en aplavz! Ja sem lično sam, so prišli k meni, mamica srednji otrokami. So prišli k meni, so pata, ko mi pozivi. Prosta me je Kramberger pride povedat, kako sem rezla. Resnično ne imela nič. Rekla je, da pisala kučano. Pisala je peteleto. In vsem ministram niti eno pismo nije dobila odgovor. Potem sem mi rekel, gospa, sem jaz potem tudi nekaj denarje dal. In sem rekel, ite kot kučana. Tudi sploh ni štel čut. Sedaj še čakamo seveda na to, da dobimo... Tisto krat je kučan govoril, da se bo govoril za svakog človeka, ko je trebalo glasove. Vidite, niti parlamento, niti parlamento, enkrat nije po mizi daro. Tudi on je kriv, da se danas to skupci dogaja. In prihaja še zadnja tarča komisije, ki si je dala upravka s svojim tabličnim računalnikom, predvsem zato, ko kučna ne more reči do maila. Tega ni naredil. Naj povemo, da je opico res oplazil, ne, takole za miši kurac, ne, ampak res treba je pač priznati, da ga je. In zadel na podobno mesto kot prejšnji tekmovalec Ivana zraven še v roko. Vsi smo vas pokradli, verjamte mi, ki bo krame... 8 plus 3 tukaj preseže pred Bogom... Plus 2 Boga boljši šlo, zato zaupajte, nemate kaj izgubiti, dragi Slovenci. Nemate kaj lahko spet drugi vas... Dragi moji, rezultat je izenačen. Ni puta, krame ga ni 25 let neči. Dramatično finale tokratne strelske tekme. Kar pomeni, da se oba dva postavita tja... Odkrito vam povem. In izmenično strelata, da per, tako bomo to zdaj naredili, a to nimamo odklati. Kako ne, predsednik za izdelo. Bo en strel vsakega. Dokrat ne bomo imeli ne 11 metrov, ne dolivanja, ker mislim, da s tem ne bomo dosegali nič novega. Torej vsak od tekmovalcev dobi eno tarčo in dodaten naboj. Njega so pomoči, izkušena, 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 in peteleta. No, dober, dober, dober. Bo hočete za vsakim? Pol decilitra šnopca, torej še dodatno. To sicer ni bilo v pravilih, ampak ker ga hočeta in ker sta res v finalu, ker je to veliki finale, pa ajde, nekaj jim bude. Doktor politike. Kjer je volja, tam je pot. Veste, kaj je bilo tisto krat? Moj sorodnik Erdi je rad lejo pravno diplomo, da bi rad bil pravnik. Pol svinje je nesem vzgledal do moje prejšnje diplomo diplomiran pravnik. Po cele vasi se je vaš delo napilo kot prasica in rekel, jaz sem diplomiran pravnik. Lipo, vedo koliko bo se išta. To so tisti, dragi Slovenci, ki so v kumru se bili na politički šole, 2 tedna, 3 tedna, pa so diplomirani pravniki. Ali pa doktore. Nije šola vse, glavno je, koliko si talentovan.
koliko imaš sposobnosti i Kramberger pozna delavca. Prosim da oba dva pristopita do strelišča. Zemčin se delo ulice pometo, vem kaj je sromak, kaj je delavec, kaj so oni, kaj je delo kručan. Torej aplauz za Tibore Močnika, Tibore Štrukla je bela cesta in Močnika Jakov. Ja, zdaj sem ponotranil tole svojo napako, ne, oziroma oba dva skupi sta pač Tibor, Močnik, Jaka, Štrukl. Ja. Konc koncov delita cigarete, delita prvo mesto, delita tudi ime. Domovinska narodna stranka, zapomnite si dobro, zato smo mi te pristopili. Prvi pristop pa korožil Tibor Štrukl. Narod slovenski, to si zapomnite, da bomo zmagali, zmaga bo naša. Tudi se lahko k nam pridružijo tisti, ki je liberalni stranki kot našega Drnovška, nički dovoljni, se lahko pričutijo, se si pošteni. Tudi komunisti pošteni lahko pridejo, tudi imamo enega župnika, tudi župniki. Skupaj moramo držati, mali narod smo, da ne bomo služni Evropi in drugi predano. In da vidimo prvega strelca v dodatnem. Podaljško, ne, kva so to stopi, da 11 metrov. Vsake dan, po stopi. Prosti strevi. Po pesi kraja vsake dan. Veste, koliko treba to truda, koliko treba to dela organizirati, zadovoljenje in marsikaj. To si vi ne morate zamisliti, cela družina naša trpi. Tudi sodišča. Danas sem že prej rekel sodišči, dragi Slovenci, to je nekaj nemogočnega. Oni delajo po svojem, ker je tovarno okradil, on mu znare zali, pogledaj direktora Elana, kako bajko ima tam v Kranju, koliko ima denarja, nič kaznovan, še drugo mesto za direktora delijo. Ali vi ukrajite eno mesto tovarni, dve leti bote drili zapora, vi imenu ljudstva slovenskega. To jaz sam se doživel. In čakamo, da nam povedo, kakšen je rezultat. Pozorila novinara, mene tožila. Evo, steklo se je že začel razbijati. Ko sem jaz njih tožil, ko so knjige pisali brez mojega dovoljenja, še bo komaj drug teden razprava, dve in pol leti se mogo čakati. Vidite, kako je to krivica. In zato sem rekel večer, danes v glavnem uredniku, da je sramota. To štejemo za tri. Dva taka novinara. Zadev je trojko, trojko. Kakšen je odgovor Močnika na številko tri? Ali bo to zadnji strel današnje tekme? Bilo bi dobro, z ozirom na posledice, ki se dogajajo. Počasi smrkuje steklovine. Lahko gre na čakanje. Tudi so nik na čakanje. Zakaj bi mogel samo selavec revešiti na čakanje? Dragi Slovenci. Zato, ki je revež, on se ne more nikomu pritožiti. Zato vam povem posebno, gospodin Zadnič rekel, vsaki tjedn, en dan za reveže, za bolane, za invalide. Za čakamo še na drugo tarčo. Celo noč delo do zadnjih stran, da kjeramo. Pa da vidimo, kdo je zadev, kdo je dobil, kdo je tisti, ki je na memorialu Ivana Kramberga dobil tale krasni pokal. Cel povožene puške, pokal Petra Rotarja. Naš kuča, poleg slenskega predsednika Kola. Rezultat Jake Močnika je... Dragi Slovenci, komunizmo se celi se boji. Zato mora biti nič. Konc komunizmu. In se je postal zmagovalec Tibor Štrukl! Tibor Štrukl! Bravo, Tibor Štrukl! Zdaj sam stop proti unem, tamete, še kuštan, še slavnostna podavitev. Nikoli človeka ne moči ne poveda, ker ga ves peče, kaj prej mi ustali do. Dragi Slovenci, ne more, dajmo se enkrat. Dobre, jaz mogo tle ostati, ne. Puško pospravimo, zato da ne bojo nekaj so strasti so razumete, v glavi je veliko. Zato imate samo šanso, kramo. Tibor, prosim, če stopiš sem. Seveda pa tudi vsi ostali polfinalisti. Ne povem, da so Martina Dervarič, Močnik Štrukl in Pavlica, tisti, ki so zadeli Ivana Krambergerja, zato bi jih prosil vse, da pridejo bliži. Pavlica, Dervarička, kje bomo Pavlico?
kak so pijani, vsi veši tukaj, ne? Ne, nisem, rekel. Tretje mesto sta zasedla. Samo sekunda, komisija še ni pripravljena. No, kot kaže, so zelo solidarni, ne? Pravi športniki na čisto pravem domačem štopcu. To je tretje mesto. Vse naše tekmovalce, prosim. Tretje mesto si boste razdelila Pavlica in Dervarič. Prosim, če stopite na tretjo stopničko. Drugo mesto je zasedal Močnik. Jaka Močnik, čestitamo. Zelo blizu je bil, zelo blizu, ampak ta zaden strel pač ni hotel. Usoda je hotela. In veliki zmagovalec. Tibor Štruke, zmagovalec memoriala Ivana Krambergera za pokal Petra Rotarja, ki mu ga ravno kar prodaja kolega Kušlan. Zdaj pa pazi na špado, ko ga še dvignu, ker je težek, veš. Evo, aplavz, prosim, za zmagovalca, za najbolj nevarnega pijanega strelca v tej državi, to si upamo reči, saj danes, no. To je bilo to iz naše strani, hvala, ne, tudi kudo, ker ste nam pustili, da smo to naredili, ker smo vprašali posod v Ljubljani in vsi so rekli, vi ste fuknjeni. Ne, tako da vam rečemo, da tudi, mislim, jebeš to Metelko in vso to revolucionarnost odzad, jebeš rok pa vse liste in forume na tem svetu, res. Ker to ni neč, ne. Kljub se bomo bi tlele še povdaril, da tlele smo tole reč naredili za to, da vidimo, ali je možno, da mrtvo pijan strelec zadane človeka na 150 metrov v srce. Tarča je bila ustrezno pomanjšana in danes smo dokazali, da so kar štirje med njimi tega sposobni. Sicer ne v srce, pač pa v glavo, v roke in podobne dele telesa. Ja, kar trije so zadali Ivanu Krambergerju, oziroma bi zadali Ivanu Krambergerju smrtni strel. Res pa je, da so za to porabili bistveno več nabojev, ne, kot jih je porabil neverjetni Peter Rotar. Ne vemo pa, kako je z vsebnosti alkohola v njihovi krvi, tega pač ne bomo merali, ker nismo sodni medicinci. Hvala tudi varnostnikoma, ne, zaradi tega, ker to je res en aplavz za varnostnika, ker brez tega si skoraj ne bi upali tega delati, ne, ker se vidite, da vam potem začne s svojimi puškami že ljudje hoditi in take zadevati. To ne, zdaj bo še kdo kak revolver z avta prinesel, pa bo spok štala, ne. Tako da hvala tudi, ker ste nas obiskali, smo mislili, da noben ne bo prišel, ne. Kljub se mu pa, glede na to, da je danes 20 letenca, odkar so ustrelili dobrega človeka iz njegove, mislim si zasluž, eno minuto molka v spoštovanje za vse, kar je naredil takrat in dajmo biti eno minuto tih. Dajmo biti eno minuto tih. In kot na partizanskih proslavah po 10 sekundah rečemo hvala. Slava mu. Tu vidite, kaj se zgodi v resnici, ne, potem, ko v bistvu vse ta količina popitega alkohola stopi v glavo. Upamo, da se kaj podobnega nikoli več zgodilo v tej državi in upamo, da se bo kdaj razjasnilo. Hvala lepa, mi smo bili Radio Študent. Dragi strelci, njim se gre samo za stolice, samo za lepe limuzine, za dobro življenje. Njim se ne gre, dragi strelci, za narod.